V kategoriji osnovnošolcev je zmagala Kaja Rušnov iz Drsalnic pri Metliki. Pomeni mi ful, tak vesela sem, ki sem zmagala, to sem si ful želela in rada bi tak nadaljevala, to mi pa ful pomeni, da ostanem na glasbeni poti, naprimer. V kategoriji pevcev, duetov in glasbenih skupin, starih od 15 do 30 let, pa Aleksandra Volk iz Mojstrne, ki se sicer prvenstveno ukvarja športom, poje pa za sproščanje. Ja, pač tako vajte, že dosti dolg pojem, je kar v mojem obsegu, drugač ga poje Jesse J. v originalu, pa je malo višji, ko ga jaz pojem, zato ker jaz nima toliko visoka obsega, pa Jesse J. Glas mladih že od začetka prirejo v Zavodu za izobraževanje in kulturo Črnomelj. Glavno poslanstvo je razvijanje ustvarjalnosti mladih, omogočanje, da se mladi glasbeniki predstavijo širšemu občinstvu, tako kot je to bilo pred 37 leti, ko se je glas mladih začel, trudimo se organizatorji seveda v korak s časom to početi tudi danes. 60% skupne ocene so predstavili glasovi komisije, 40% pa glasovi občinstva. Predvsem pa mislim, da je glavno in edino, da pevc ali pevka ali skupina podata zgodbo, zgodba, ki se te dotakne in te ne pusti, bom rekel, hladnega. Petčlanska strokovna žirija je bila tudi enotna, da je bila to ena najboljših izvedb tega festivala do zdaj.